Noodle Squad in Team Overpowered. The Overpowered, v bistvu, to je knife runda, se pravi runda za site, kdo ga bo vzel, oziroma pač kdo bo lahko zbiral, na kateri strani bojo začel. Lepo so se timali na druge igralce. In pa teroristi, The Overpowered, so zmagali z vsemi membri, oziroma z vsemi Alive. In pa bojo očitno ostali na teroristi, na strani teroristov. In pa igra se je restartala in zdaj je v živo, igralci so si zaželeli srečo. In gremo gledat igro. Da vidimo prvo rundo, kako taktiko bojo izbrali, očitno nekam proti A-ju, bome sam proti B-ju. Rašajo long, 4 rašajo long, da vidimo. Lepo, Badžo je umrl, prav 4 na 4, lep trade so dobili. Anex s 12 HP na sajtu, čaka. Da vidimo, kaj bojo uspeli narediti. Anex, lahko dobi še kakšen kill. 3 proti 3 z Anexom na low HP in ni mogel nič narediti. Ubil so ga, save ga je lepo z Glockom. One tapu, ostajata Jonathan in pa Secret Camouflagic. Secret Camouflagic puša iz shorta. Jonathan jim poskušal jih presenetati, ampak so že nekako trejta. Lep one tap na save-ju in pa umre. Se pravi prva runda za The Overpowered. Glede na denar bojo lahko si prvoščil en tak mini buy, oziroma pač full buy brez teh vseh granat. Zanimiv buy, tukaj vidimo Gugija pa Sevija z MAC-10, Matafeta z MP7 in pa Bomez ostaja pr Tech-9. Zdaj so naredili en hiter push na B. Secret Camouflagic pa Bibek sta na B-ju. Zdaj vidimo, kaj bo Bibek lahko naredil, sicer med Deagle, lahko dobi kakšne lepe pike. Ampak ja, ubil so ga Matafe, ga je lepo pospravil z MP7, bombo so plantal. Zdaj vidimo, kaj bo zdaj lahko naredil Badžo, ki je sam pred Windowom, kjer tam čakal krepitve, stane ta Anex in Badžo. Anex bo porobil prijatelj od zadi iz tunelov. Badžo ta so začeli loviti, umre, staja sam še Anex z 5-7. Ne vem, zakaj se je odločil za save, aha, ja, zaradi armorja se je odločil za save. Kevlar pa helmet ima, drugač pa, če najprej tega itak ne bi vnod za zgubiti. Zdaj ga Bomez je šel v mem tunelo, ga je videl, zdaj ga je nekaj baitu. Zdaj vejo, kje je, tako da verjetno ga bojo huntal, ali do zadnji, ne. Bomo jo raznesel, Overpowered, druga runda, njihova. In pa zdaj le bojo pa verjetno kar lep full buy naredili. Dajmo savey, kup neki burga od MAC-10. Ne, ostaja pri MAC-10-u, vsaj kupil si je molotov, ki je smoke, pa dva flasha. Spet nek split B, Bomez očitno neke flashe meče na mid, da bi pač nekak mislil, pa Matafe, oziroma bo to šla ona prek loverjem noter. Savey, zdajle z 5-7 lepo pospravil Jonathan-ga. Bomez ostaja sam v loverjih in pa Anex spet sam pride do prvega killa, ali bo še kakšen ga dobil. Iz mida se jih je kar usul in ne, Overpowered spet zmagal rundo. Tale runda je bila pa ena krajših, ne vem sploh, kako je trajala, ampak ni bila nekaj presenetljivo dolga. Anex je očitno šparil za tale AUG, ne vem, zakaj si ga je kupil. Meni se ne zdi nekaj tole pomembna razlika med M4A1 oziroma M4A4 ali pa AUG-om, razen to, da ima scope, pa malo več damage dela. Zdaj so naredili lep push na B, Jonathan gomeru, mislim, so nekak trade naredili. Gugi ima zelo low HP, ampak očitno, mislim, še zmeri so v prednosti, ker so v bistvu že cel site zauzeli. Sam še planta trabil, da vidimo Matafeta, kam bo šel z bombo je plantil. Flashu je čez, zdaj da vidimo, če bo dobil kakšen pik. Anex, ali bo kaj naredil? Anex ni mogel nič narediti z svojim AUG-om. Tako da je v bistvu stran vrgu zdaj v njih 4 ure ali koliko je AUG. Staja 3 na 3. Sicer Gugi low HP, ampak vsem so nekak teroristi v prednosti splentano bombo.
Bastan pa Bomez ostajata na, na strani Mata Plentano bombo, ostaja sam še Secret Camouflage z 22 HP in bo tudi umrl. Že četrta runda zaporedoma za The Overpowered. In pa če pogledamo scoreboarde, vidimo, da imajo približen tale, recimo Bibek bi se lahko malo bolj potrudil, nima skoraj nič kilov, oziroma pač manj nič kilov. Zdaj neka čudna taktika, 3 na longu, 2 na B-ju. Lahko bi ga bil lep pik na Secret Camouflageu, da zdaj vidimo, kaj bo Bibek naredil. Bibek z low HP, Bibek 12 HP, Gugi ni počakal, da bi ga bil. Bajo in Bibek ostajata sama in pa Bibek sam z 12 HP in pa z M4A1 Boreal Forest. Kaj bo lahko naredil? Gugi ga bo zdaj vreten. Jep, Gugi ga je ubil v tunelih. Ni mogel nič kaj dosti narediti, Bibek z 12 HP-om. Lih tok, da ga je videl, pa je umrl. To je bila spet še ena lepa runda za The Overpowered. Zdaj le bo pa Noodle Squadu počas začel zmanjkovati denarja, tako da naslednja ali pa še ena runda naprej bi znala biti kakšen eko. Da vidimo, zanimivo so se razporedili, Bastan pika long, ubil je enega. Naprej bo šel Gugi, je umrl na B-ju, Secret Camouflage in pa Bibek držijo B. Sicer je že smokan, ampak 3 na 3 situacija. Da vidimo, kaj bojo naredili zdaj z bombo. Bomez, lepo, lep pik Aneksa. To je bil pa team kill s strani Bomeza. Ubil je Matafeta, ki se mu je nastavil direkt pred glavo, ki je strelil proti nasprotniku, ki je bil na A-ju. Zdaj Bomez ostaja sam proti dvema, proti Bibeku pa Secret Camouflage, AWP pa AK. Če se ne bo preveč izpostavljal, mu bo verjetno še ratil tale klač, ampak še flashi že letijo, oba naenkrat sta pušala. Lep pik Secret Camouflage-a, torej AWP-ja ni več, zdaj ostaja samo še Bibek, videl njegovo senco. In pa 20 HP-ja Bibek in lep klač Bomeza. Bomez se je v bistvu zelo odkupil za tist free kill, ki ga je naredil nad Matafetom. In pa še enkrat dokazal, da Overpowered niso kar tako. Zdaj že šesta runda za Overpowered in pa Noodle Squad, kot sem že prej omenil, zdaj le en eko, da bojo naslednjo rundo lahko imeli res pač full buy z granatami, armorjem in vsem tem. Overpowered grejo lepo na B, ker na Jolo v bistvu so pušali. Edin Matafe pred midom čaka na, ne vem, kakšen exit frag. Lele se je malo zmedil s temle sprejom, ampak sen je pol Bibek umrl. Ubil ga je s 5-7, kar je več nekako hujiš. Bajo ostaja sam na A-ju, zdaj ga bo vreten save Bomez. Bomez ga je iz B-vrat lepo ubil. Še ena runda za Overpowered. Spet se tukaj kaže neka premoč na teh turnirjih. Eni pridejo zaradi tega, da igrajo za zabavo, eni pa to nekako resno vzemajo za tole prvo mesto. Aneks zdaj le z AWP-jom šel pikat na long. Da vidimo spet neka taka čudna razporeditev teh teroristov. Eni na B-ju, eni na longu. To je nek AB split. Ampak te teroristi so nekako krepili moči na B-ju. Vsejen je Jonathan umrl. Da vidimo zdaj le, kaj bo Bibek naredil. Bibek pred B-sajtom čaka. Bastam je umrl. Gugi in pa Bomez na A-ju, save na B-ju. Ostaje 2 proti 3. Anek zava pojem, da vidimo, kaj bi zdaj lahko naredil iz CT sajta. Ne, ni pričakval Bomez za tamle gor na avtu. Sicer piko je lepo, ampak Bomez ga je presenetil, ker je tam pač malo višji, kot so ponavad playeri. Da že 8. zaporedna runda za Overpowered. Noodle Squad sicer zdaj nekako force buy-u P90. Pa AWP sicer imajo na Bibeku, pa FAMAS, da vidimo zdaj, a bo Bibek dubil pik na midu. Bibek, Bastam je Bibeka lepo one tapu in pa zdaj ostaneta samo še Jonathan in pa Secret Camouflage, lepo so jih hitro nekako pospravili. Secret Camouflage je zdaj preveč samozavestno lepo šel ven čez window, ni pričakval 4 playerje oziroma 3 playerje na B-ju. In pa Savi ga je od zadi z AWP-jom lepo ubil.
še ena runda zadnji overpowered, počasi se bom že naveličil tega, gledam sam, sam teroriste, pa samo imedi overpowered, wins the round. Tako da temu se malo zresen, noodle squad. Da vidimo, zdaj le pušajo mid, se pravi bojo split B, verjetno čez loveri ali pa čez mid. Da vidimo, Jonathan je umrl, bil je flashan. Kaj lahko naredijo Anex, Bađo in pa Bibek. Bibek lepo bil save-ja, vendar ni pričakoval Gugija od ozadi. Bađo spet umre in že deseta runda zadi overpowered. Overpowered so se lepo pripravili na ta turnir in je tole za njih verjetno sam ogrevanje. Še se začenja 11. runda. Na T-sajtu vidimo dva AWP-ja, kako jih bojo izkoristili. Savija so poslali na B, Gugija pa na long. Da vidimo zdaj, Gugija šel nazaj proti midu. Kaj bo zdaj, Jonathan je umrl, Jonathan ni imel v bistvu možnosti, ker so čez mid prišli trije naenkrat. Staja Anex, spet Anex. Anex je bil že trikrat v taki situaciji. Nekako so vsi, ne low HP, ampak že nekako načeti, recimo Bome zdajle je imel 55 HP, ampak vsi takole okrog 50 HP. In tukaj vidimo savi, kar za malo za zabavo team killa, itak so že vsi polni denarja. Vsi so imeli na začetku runde čez 10 tisoč, tako da jim to ni problem. Na drugi strani pa vidimo counter-teroriste, ki se tlele borijo z P90 pa auto-shotguni, sam da bi vzeli eno rundo. Eno rundo bi jim pa lahko pač pustili, da bi si lahko pač en decent buy round naredil. Zdaj le, Bas tam nekaj fejku nabil. Vidimo, kaj bo zdaj Bomez naredil. Matafe sam na A-sajtu, noben ga ni tam. Bastam pa z bombo čaka na midu. Matafe še zmeri na sajtu, pridružil se mu je še savi. Bibe ga je lepo piku iz CT spawna, z scoutom ga je ubil sicer. Bibek zdaj le, ja, sem mislil, da bo še kaj naredil, ampak ne, so ga lepo iz vseh strani. Zdaj pa še Jonathan pa secret kamuflažič oba dva na na B-ju, tako da bomba je pa pač planta na A-ju, tako da se morata malo zorganizirati. Zdaj si kot kamuflažič, ja, Bomez ga je lepo počakal za vogalom, Jonathan zdaj le Matafeta, ali ga bo piku, Matafe low HP, 7 HP ima, Bomez lepo pršel, ampak ne, ni ga mogel ubiti. Imel je dobre priložnosti, Bomez ostaje s 30 HP, Matafe s 7, lahko bi se še kaj zgodil, nista imela skupaj toliko HP, ampak nažalost mu ni uspel. Spet CT z malo bolj ekonomično rundo, na drugi strani overpowered, ki imajo vsi malo preveč denarja, da se team killajo med sabo. Zdaj, flash je vse možno leti na B. Lepo je Gugi pospravil secret kamuflažič, ki je lepo ob zidu čakal, sicer ne vem zakaj, ker ob zidu se prvo strel. Anex je zdaj, Matafe ga je one tapu, da vidimo zdaj tale push, Bibek lepo bije dva. Ampak ne, potem ga reši Bastam, ki ima zdaj low HP, ostaja sam še Bađo, ki je na longu, da vidimo, če lahko kaj naredi Matafe. Matafe ga je kar malo trolil, Matafe kar malo počepa, postaja, vsem ga je one tap, in pa še en team kill. Seveda, to se pa zgodi, ki imaš preveč denarja, Matafe, vidimo 16 jurjev, ostali pa tudi kar velik. Tukaj Anex spet z auto shotgunom, Jonathan P90, to je, kaj da bi gledal, ne vem, kakšen matchmaking. Tako vsak kup malo po svoje, kakor se mu zdi, pa kakor ima denarja. Zdajle, teroristi so se nekako razkropili po mapi, po mojo sploh ne igrajo več, kakor so se mnili Bastam. Lepo pospravil dva na longu, jih je pospravil, ampak po mojo, da sploh ne igrajo več tako, pač strategično, ampak kar tako malo po svoje teče okoli pa hantajo playerje. Spet še ena runda in pa zadnja runda zdaj v halfu, verjetno se bojo zdaj razkomotali, vidimo auto, sniper, en AK-ji, ki še nega omogoče, ne? CT-ji, dva ekota, oziroma dva P90 zdaj, en FAMAS,
še zmeraj so imeli denar za AVP, ne vemo odkje, ampak ga niso nekako izkoristili, zdaj ga je pobral Jonateng. Vemo, če bo Jonateng lahko kaj naredil za AVP, ampak verjetno ne. Sejvi gre na B, ampak ga je ubil Secret Camouflage, ali bo to prva runda mogoče za Noodle Squad. Zdaj le Bađo Holda, Bađo je v bistvu čuva long, ali bo bil bombe za ni mogel ubiti. Ostajata še Jonathan in pa Secret Camouflage, se vedno lahko kaj naredita, ker imata oba playerja v overpowered PHP, da vidimo Bastan, zdaj ali bo Bastan lahko klaču, glede na to, da ima samo še 50 HP ostalega. Neki akcije, čeprav je 14 nič že, a ne, in Bastan bo plantil bombo s 50 HP in pa s P90, da vidimo zdaj, če bo Jonathan pa Secret Camouflage, če bo sta lahko kaj naredila v bistvu z dvema AVP-oma. Bastam je v bistvu dobil prvi pik na Jonathan, ko je gledal gor na sajt, ne vem zakaj, mogel bi biti malo bolj previden, ampak zdaj si je nekako kupil malo več časa. Jonathan je, oziroma Secret Camouflage je skočil dol, ampak ali ima še dovolj časa, da defuza, bomo zdaj videli, ne, nima kita, ali bo uspel defuzati in sistem priboriti prvo rundo za The Overpowered. In ja, Rattle mu je v zadnjih parih sekundah je defuzil in pa to je polčas. Z zanimivim rezultatom 14-1, verjetno se pač, so se preveč zafarkavali in so zato tudi niso dobili tistih 15 nič, ko so hoteli. Zdaj le bomo videli, strani so se zamenjali, da vidno, če ima stran kaj veze, kaj bo zdaj, kako se bojo razporedili overpowered. Zdaj so nekako prvič po dolgem času usklajeni z Narjom. Ker prej so pač imeli overpowered dosti premoči, kot že ime ekipe pove, overpowered Matafe, zdaj le umrl Secret Camouflage, ga je lepo lepo ga je ubil, staja 2-3, Bađo, Bibek in pa Secret Camouflage, mogoče še lahko dobijo, lahko še dosežejo, ok. Probali bojo zauzeti A-side, dva sta na longu, en je že na shortu, že naprej, ampak ima 10 HP, tako da mora biti malo bolj previden. Tukaj vidimo Bastam, ki je v CT spawnu, bomo vedeli, kaj bo lahko naredil. Ne, Bađo ga je one-tapil in pa Bomez, zdaj le ostaja sam za klač. To očitno se je Noodle Squad malo pobral, da bo, pa bomo videli zdaj le, ali bo to comeback, ali je samo neka sreča, ali kako bi se temu rekel. Zdaj, Bomez, dva HP-ja je, mislim, dva playerja sta low HP. Zdaj le bomo videli Bomeza, kaj lahko naredi, ker tudi sam ima 11 HP, ampak ne. Bađo ga je ubil. Ni imel v bistvu druzga, ni imel druzga prostal, ni vedel kje, vedel je samo za onega playerja, da je tamle na back of A. Save je timeout, očitno imamo neke težave, ali se pa spet kaj zajebavajo, ali kako bi se temu rekel. Očitno se igra nadaljuje z štirimi playerji na CT sajdu. Verjetno ne bojo imeli neke težave, glede na to, da so že v vodstvu 14-2. Igre verjetno sploh ne bojo ostavljali, ker bo verjetno Savi že prišel nazaj jih malo. Noodle Squad so se pa odločili za lep push na B. Dosti hitro so ga izvedli, Bomas pa Bastam tlele čakata, da vidimo, če boste lahko kaj naredila. Bastan pa Bomez z diglom, lep kill čez smoke. Ostaja še zmeri, 3-3 ostaja, čeprav imajo enega playerja manj na CT strani. Ampak to je v bistvu pač neke vrste eko proti nekem ekonomičnem baju. Lep kill, Bađo ostaja sam in ga pospreja, oziroma Anex je še ostal z MP7, da vidimo, če lahko kaj naredi. Gugi na 17 HP-jih, Magalil, verjetno bi bilo pametno, če bi z Matafetom zamenjala, glede na to, da ima Matafe 100 HP-ja. In bi lahko mogoče še kaj naredil. Matafe je očitno mislil, da je na midu in zato ga Anex ubije, ampak Anex je preveč časa rabil, zato ga je Gugi že pač z druge strani presenetil in že 15-2 za overpower, da verjetno Savi sploh ne bo pršil, dokler bojo oni že zaključili tole. Match point za The Overpower, zdaj če zmagajo, so zmagali že. Noodle Squad je pa vsaj uspel, so vsaj uspel dve rundi vzeti, da pač ne bojo lih humiliatani, ali kako. Zdaj, Jonathan tlele na midu čaka, zanimivo.
Bas nam raša, da ne bi smel biti upratno, ampak bas, Bibek ga lepo bije z scoutom. In v bistvu je rešil tudi Badžota, ker bi ga lahko pač z lahkoto ubil. Gugi zdaj, ali bo bil aneksa? Ja, ostaja 3-3, ker je pač Secret Camouflage, da vidimo, kaj bo zdaj naredil z bombo. Verjetno ne bo, ja, odpelo je bo na short, ampak še zmeri imajo asa v rokavu. Gugi čaka na shortu, a bo zdaj lahko naredil. Okay, Secret Camouflage, videl je že dva playerja, ostaja še Secret Camouflage in pa Badžo. Badžo zdaj le na B-ju, ne vem, kaj bo glih lahko naredil. Ampak verjetno že lahko rečemo GG. Badžo more nekaj narediti, ker če bo saveil, bo automatski lose. Počasi se premika, da ga playeri ne bojo slišali. CT-ju je zdaj že nekako izdal pozicijo, Matafe ga je verjetno slišal. Matafe proba neki bunny hopa tlele gor po shortu. In slišal ga je v CT-ju, ampak je nekako hotel, da misel Badžo, da je šel stran Matafe, ampak zdaj ga je videl in ga je tudi ubil. 16-2 za The Overpowered. Sploh za zadnje dve rundi niso rabili savija. Bila je lepa igra, 16-2. Očitno The Overpowered res ime pove, da so premočni in pa hvala za ogled tekme.